Sem Darja Turk, sem kandidatka na državnozborskih volitvah, predvsem pa sem aktivna v politiki že 12 let, zato mislim, da imam dovolj izkušenj in pa dovolj znanja ter vedenja, s kakšnimi težavami se ljudje soočajo tukaj v celjski regiji. In vse te težave, problemi presegajo sposobnosti lokalne skupnosti, da jih rešijo. Zato moja odločitev, da prestopim prag parlamenta in poskušam ljudem pomagati na ta način strani države, da bomo dobili ustrezne rešitve, ustrezne načine in pa poti, da zagotovimo lepše, kvalitetnejše in pa prijaznejše življenje.